Kdo prej prepozna? Čak, a jaz tudi zdaj? Jaz poslušata oba, ne? In kdo prej pove, kdo prej ugane, jaz ne bom nehal pet, dokler ne ugane tam. Aha. Pojem pa po svoje, jaz ne znam pet. Ja, jaz to vem, ja. Ste pripravljeni? Ne, nič, jaz pojem. Sta? Okej. Okay. Okay. This Romeo is bleeding, but you can't see his blood. Bon Jovi. Ja, ampak naslov pesmi. Always. Ja! Jaz sem tudi hotel reči, da se nisem mogel nekaj smeti. Never mind, I'll find someone like you. Adeli. Bravo. 2-1. Tukaj sta oba rekla Adele. Adele je rekel on. Mislim, ne poznam Adele, tega ja. Adele. On je francozina. Se je zadev. Ok. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would be a sin if I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Kdo je to? Elvis. Elvis Presley. Ja, to je to. Slabo ti gre. Če to rekel, can't help falling in love with you, Elvis Presley. Ti najlepša si v naši ulici, lep pogled bi rad ukradel ti. Ukradel ti tvoje oči. Bravo! Sploh nisem prišel. Ja, sploh nisem prišel do Sploh refrena. nisem prišel do refrena, veš, kaj gre. Nika. Ti ne veš, kako me mika. Radio